V Sloveniji je trenutno skoraj 39 tisoč aktivno okuženih s COVID-19. Po številu okužb na milijon prebivalcev je Slovenija na 23. mestu v svetu. Stanje v bolnišnicah ta hip ni zaskrbljujoče. Strokovnjaki pa opozarjajo na jesen, ko se lahko zgodi, da bo virus znova dobil zagon. Bilanca epidemije v Sloveniji doslej skoraj milijon okuženih, že skoraj 6500 smrti, polno cepljenih manj kot 58% prebivalcev. Gospod Hojs, reševanje zdravstvene krize je bila ključna naloga vaše vlade. Glede na te številke, ste bili uspešni pri tem, ja ali ne? Ja, glede na število tistih, ki so se cepili, gotovo ne. Ampak zakaj pa se niso cepili, boste mogli poprašati moje kolege iz KUL opozicije, torej tisti, ki so se skozi nasprotovali ukrepom vlade in pa verjetno tudi Ustavnemu sodišču, ki je v vseh tistih svojih odločitvah dalo prioriteto protestiranju namesto zdravja. Sicer pa morda okrog številk. Pretekli teden sem bil pri danskemu kolegu, torej notranjemu ministru danskemu kolegu. Kot veste, Danska je ena od držav, ki je najvišje precepljena. Njihova situacija z obremenitvijo bolnišnice je približno taka, kot je trenutno naša. Mi je pa povedal, da nažalost pa je umrljivost neprimerno večja kot v tistih prvih 2-3 valih. Torej, končno bilanco o številu mrtvih oziroma o tem, ali smo bili v tem primeru uspešni ali pa neuspešni, bomo lahko dali torej po koncu epidemije. Moram pa reči, da nam je za vsako smrt, ki se je zgodila, iskreno žal in jo globoko obžalujem. Gospod Šarec, očitno ste torej vi krivi za to, kar ni šlo v tej epidemiji. Vzeli z jezika. Šarec je kriv. Če se spomnimo prvega vala, oziroma ko je odhajajoča vlada še to reševala, smo imeli 252 okužb in je bil naslov na Novi 24, kateri je direktoroval nekoč gospod Hojs, Šarec in Pirnat tandem pripeljal Slovenijo v katastrofo. No, potem je prvi val minil, smo imeli prelet letal, potem je prišel drugi val, tretji, četrti, gospa Beović že šteje ne vem katerega, zdaj pa ni več Šarca, da bi bil kriv. In zdaj je vse na tej vladi. In to je problem dvoličnosti te vlade, ki je mene celo je pripravila poročilo za Državni zbor. To poročilo ni vredno papirja, na katerem je napisano, v katerem seveda ugotavljajo točno to, da smo mi vse krivi, ampak naslednji valovi kažejo bistveno drugače. Je bilo pa prej omenjeno, da bi Ukrajina potrebovala koordinatorja, pa sem se zbal, da bo to gospod Kacin, kajti gospod Kacin absolutno ni opravil svoje vloge kot koordinator ne cepljenja, pa ne prej kot govorca, in katastrofalni ukrepi te vlade so se pač pokazali. To, da je pa opozicija kadarkoli nasprotovala katerem ukrepom, je pa čista laž. Mi smo vedno podpirali, tudi cepljeni smo. Gospod Tonin. Najprej iskrena hvala vsem zdravstvenim delavcem, ki so poskrbeli za to, da so vsi slovenski državljani, ko je bilo to potrebno, dobili zdravstveno oskrbo in da je v najtežjih časih tudi naš zdravstveni sistem zdržal. Ampak ste bili uspešni glede na te številke pri spopadanju z epidemijo? Zagotovo vladna komunikacija ni bila najbolj optimalna, smo se pa iskreno trudili za vse. In tukaj je bilo v ospredju zagotovo varovanje človeških življenj in tukaj je bilo vloženega maksimalno veliko napora. Je pa potrebno tukaj dodati še eno, da pa je vsekakor dosežek to, da je to vendarle ostala zdravstvena kriza in da se ni prelevilo v gospodarsko krizo in da tudi po tej COVID situaciji je Slovenija gospodarsko ena izmed najuspešnejših držav, ker nas tujci, ker doma naši kolegi nimajo nič velikega dobro zapovedati o naši vladi, ampak tujci nas podcenjujejo, da smo to COVID krizo končali kot zmagovalci. Gospa Fajon, smo končali res kot zmagovalci? Ne, mene ne preseneča, da smo imeli v Sloveniji tako nizko precepljenost in visoko umrljivost. Nizko precepljenost, zakaj? Zdaj vlada res ni dajala zaupanja, ne ljudem, ni upoštevala stroke. Omenili ste sami Dansko, zanimivo podatek, predsednica na Danskem, predsednica v Novi Zelandiji, tudi v Nemčiji ženske so z empatijo, z nekim zaupanjem, tudi s pomirjujočo komunikacijo očitno pridobile državljanke in državljane na svojo stran. Bila je neprevidljiva situacija, vsaj ob začetku epidemije, in potrebovali so vlada zaupanje ljudi. Zdaj pa, če rečem samo še to,
Vlada je bistveno več časa namenjala stvarem, ki niso sodile v protikoronske ukrepe, kaznovala ljudi na cestah, se ukvarjala s protestniki, sprejemala ukrepe, kot so, ne vem, podaljševanje visokošolskih univerz, Jambrekove in podobno. Tako da me ne preseneča odziv javnosti, ki preprosto ni več zaupal najdlje zaprte šole, ad hoc spreminjanje ukrepov in še bi lahko našli. Tudi na vas to leti, gospod Počivalšek. Jaz mislim, da ne leti na mene, ampak če že Kot del hočete, vlade. je bila kriza najprej zdravstvena, se je prelevila v ekonomsko, na koncu je pa postala psihološka. Zato, ker nismo zmogli stopiti skupaj in enotno narediti vse, kar je potrebno za to, da zdravstveno krizo zamejimo. Jaz ocenjujem, da smo bili na zdravstvenem področju v povprečju uspešni, tako kot ostale države članice, na drugi strani pa smo izšli iz te zdravstvene gospodarske krize kot gospodarski zmagovalci. Zato, ker smo sprejemali hitre in ustrezne ukrepe, s katerimi smo v 10 protikoronskih zakonih gospodarstvu namenili 2,3 milijarde evrov, od tega 1 milijardo turizmu. Tukaj ni šlo za nobene vsadke, ampak so ukrepi, ki so pripeljali, da imamo danes najboljšo in najvišjo gospodarsko rast, najnižjo stopnjo brezposelnosti in da imamo v Evropi najboljše, zgodovinsko gledano, najboljše bonitete kot država. Gospa Bratušek pa gospod Šarec se javlja za repliko. Vlada je to krizo izkoristila in z avtokratskimi metodami uničevala našo državo. Treba je pa povedati, da na enem segmentu jim pa je uspelo. To je polnjenje žepov svojih prijateljev. Cel kup afer imamo z nabavo medicinske opreme. Tukaj so bili uspešni, na našo žalost. Kar se tiče pa spopadanja zdravstvenega s to krizo, je treba pa jasno povedati, da tudi na žalost so v prvem valu ceno slabega spopada v največji meri plačali upokojenci v DSO-jih, v drugem valu pa šolarji, ker smo imeli najdlje zaprte šole. Kar se tiče ekonomskih ukrepov, tukaj lahko rečemo, da jih je kar nekaj bilo pravih. Je pa treba jasno povedati, da za to visoko gospodarsko rastjo seveda tiči ali pa nas čaka najvišji dolg v zgodovini naše države. In vse to bomo morali v nadaljevanju poplačati. Tako da to, kar danes beležimo, ni neka zdrava gospodarska rast, ki bi bila temelj za nadaljevanje dobro, ampak ta gospodarska rast temelji v glavnem na zadolževanju države, kar seveda ni najboljše. Replika, gospod Počivalšek, Kredit za to, da povečaš dodano vrednost, je to ok. Če pa vzameš kredit za to, da si kupiš komisarsko mesto v Evropski komisiji, pa to mislim, da ni motrno. Mi smo manj zadolženi, kot smo bili v vladi kolegice Alenke Bratušek, kajti ko smo nastopili vlado, smo imeli 82% deleža dolga v bruto družbenem produktu, danes ga imamo 74%. In z bruto družbenim produktom preko 50 milijard, ki je rekordno najvišji, bomo z lahkoto vračali kredite, ki so bili najeti po najnižjih obrestnih merah in s katerimi smo tudi restrukturirali drago najete kredite. Da gremo naprej. Jaz bom samo odgovorila, dolg bo država morala vrniti v evrih, ne v deležu BDP. In Slovenija je danes zgodovinsko visoko zadolžena. Najvišje obresti kadarkoli v naši državi je dosegla druga Janševa vlada. In ne oporekamo delu ukrepov, ki so se nanašali na gospodarstvo, teh je bilo za približno 5 milijard, oporekamo pa predvolilnim bombončkom, ki jih je bilo ravno tako za približno 5 milijard, ki nimajo učinka ne v gospodarski rasti, ne v blagostanju ljudi, ker jim je inflacija, vse, kar jim je ta vlada dala, tako kot rečejo,
tudi pojedla. Zelo Če kratko, lahko samo stavim, Počivalšek pa gospod Hojs. Ja, Vseh ukrepov, gospod ki smo Šarec. jih realizirali, je za nekaj čez 4 milijarde, 4,3. Od tega je šlo za gospodarstvo 2,3. Vse številke, ki so navedene nad tem, ne držijo. Gospod Šarec. Ja, ko slišim, da nismo znali stopiti skupaj. Spomnimo se začetkov epidemije, ko je ta vlada uvedla lockdown, vsi smo ga spoštovali, mediji niso napadali vlade, vlada je imela rekordno podporo, skratka, imeli so vse, lovili smo sprehajalce po obali in tako dalje. Skratka, vlada je kasneje zapravila zaupanje tudi s temi famoznimi PKP-ji, v katerega je vsakega dala enega podtaknjenca, ne nazadnje v PKP 10, zvišanje plač zdravnikom in s tem porušila javni sektor. Hvala lepa, gospod Hojs, gospa Fajon, gospod Mesec in gospod Tonin, gremo v vrsti. Hvala lepa, dolgo sem čakal, pa zelo kratek bom, to sicer ne bi repliciral, ampak glede na to, da se izjave gospe Bratušek pravzaprav ponavljajo kot stara lajna. Poglejte si številke, naša dozorjenost je bila največja v času, ko je vlado vodila gospa Alenka Bratušek. Glejte, je treba reči Bogu bob, ne, vlada se zelo rada hvali za gospodarsko rastjo, kako se je zadolževala z nizkimi obrestnimi merami. Ni to neka posebnost, ne? Tudi Grčija se je, pa še kakšna država, ker smo del evroobmočja in je pa res, da bo nas zelo bolela glava. Vsak Slovenec, Slovenka je zadolžen za 20.000 evrov. Če pogledamo doma v gospodinjstvo, kaj to pomeni, ko si zadolžen, zgubiš službo, zboliš, bankrotiraš, zgubiš nepremičnino. To nas bo bolela glava. Ta dolg bo treba odplačati in ko bojo šle obrestne mere navzgor, to se dogaja, bo to hud breme za naslednjo vlado. Gospod Mesec, gospod Tonin. Ja, hvala. Mene ste danes na rob postavili, tako da bi tudi na to krizo pogledal z roba. Glejte, vlada je enostavno korono uporabila kot fasado. Za to fasado je pa počela vse ostalo. Glaven cilj je bil nastaviti svoje ljudi kamorkoli se jih da, 1400 menjav v javnem sektorju, prevzem pač vseh državnih podjetij. Samo vprašajte se, v kolikih nadzornih svetih danes sedi Franci Matos, ne Janšov odvetnik, ali pa kdo bo nov šef GEN-I-ja. Berem, da Blaž Košorok, do zdaj državni sekretar NSI, torej stranke, ki naj bi državo oziroma politiko umaknila iz gospodarstva. V bistvu pa politiko umika v gospodarstvo. Ampak ok, skratka, prva naloga je bila zanje nastaviti svoje ljudi vse povsod, dobiti nadzor nad cashflowom, po drugi strani utišati medije, civilno družbo, protestnike, kogarkoli, ki je na to opozarjal in opozicijo. Ne pozabite, dve stranki, našo in SD, so hoteli vmes prepovedati. In seveda pač ogromno zadolžitev, zato da so malo podkupovali pač ljudi z temi kuponi in spremljamo pač neko volilno kampanjo, ki teče že 2 leti. Plakati predvolilni lahko legalno visijo po Sloveniji od prejšnjega tedna. Pa se spomnite, a kdaj v zadnjih 2 letih ste šli po avtocesti, pa niste tam videli plakata NSI-ja, SDS-a ali pa Zdravka Počivalška. Gospod Tonin. Torej, razlika med vlado Alenke Bratušek in našo vlado je ta, da je naša vlada približno 5 milijard evrov investirala v ljudi in gospodarstvo, vlada Alenke Bratušek pa v banke. To je prva razlika. Druga stvar, potrebno je celotno to situacijo postaviti v kontekst. Slovenska zadolžitev, naš javni dolg je pod evropskim povprečjem, naši gospodarski rezultati pa nad povprečjem. In zdaj, ker dame in gospodje skrbi, kako bomo vse to vrnili, naj jim povem, da če primerjamo prihodke v državni proračun leta 2021 s tistimi iz leta 2019, ko je bila še neka druga vlada, so bili v 2021 za 1,5 milijarde večji. A veste, kdo bo plačal vse te dolgove? Pridni in delovni ljudje, ki poganjajo gospodarstvo, s tem, ker se gospodarstvo vrti, se plačujejo davki in s tem ima država potencial, da vrača dolgove. Gospod Golob, kako pa vi vidite, samo moment, gospod Bratušek, samo še gospoda Goloba, da uvedemo v to debato, ki še ni povedal, kako pa vi vidite menedžeriranje te krize? Glejte, je bilo že rečeno, če smo na eni točki padli, je bilo to zaupanje. Zaupanje ljudi do ukrepov vlade. Zakaj tega zaupanja ni bilo? 2 razloga. Prvi razlog, ker so najprej, ko so prišli na vlado, ščistili Nacionalni inštitut za javno zdravje, po domače stroko so odstranili in dali v roke Kacinu. Drugi razlog je pa tista oseba, ki ga danes žal danes tukaj ni. On je pripeljal do tega, da je danes tak razkol med ljudmi s svojim sovražnim govorom, zato ni zaupanja. Ampak vprašanje je bilo, pa noben zanj ni govoril, kaj bomo pa naredili naprej, da bomo septembra pripravljeni.
In tukaj mislim, da bom zelo jasen. V Gibanju Svoboda smo proti obveznemu cepljenju, ne bomo dovolili, da pride do Kaj obveznega pa cepljenja. v zdravstvenih domovih in domovih za starejše, kjer je že Tudi pri- predlog kot priporočilo NIJZ-ja? Seveda je to predlog sedanjega NIJZ-ja, ampak imamo zelo jasne strokovne poglede, katera cepiva za katere generacije primejo in za katere sebe. Omikron kot sev je tipičen primer, kjer cepiva ne pomagajo nič. Danski primer vam točno to pove. Cepiva ne primejo. Stroka je popolnoma jasna. Mogoče je ni danes slišati, ker ni na pozicijah, s katerih bi lahko govorila. Ampak bolj pomembno kot to, mi moramo poletje izkoristiti za to, da pripravimo 2 ukrepa. Bolnišnične postelje, ki bodo namenjene samo COVID-u in ne tako, kot je danes, ki kar mešamo in ustavili smo celo zdravstvo za 2 leti, ker nismo nič naredili čez poletje. In drugo, nikoli več ne smemo naših otrok izpostaviti temu, kar smo zdaj naredili. Otroci niso vedeli, ko so šli v šolo, kaj jih tam čaka naslednje pol ure. Duševno zdravje otrok je tisto, kar bo zaznamovalo prihodnost cele nacije. In mi smo jo dali na kocko, brez da bi o tem sploh razmislili. Edini na tak način. In temu je treba reči dovolj. Še kratka replika. Ja, gospa jaz na Bratušek. te številke bom odgovorila, ker seveda pri številkah je treba biti natančen. In ko se bo ta vlada poslovila, bo javni dolg v Sloveniji znašal 41,8 milijarde. Leta 2014 je znašal 30,2 milijardi. Razlika je več kot očitna, pa še nekaj. Ja, takrat smo se morali zadolžiti. Veliko smo se morali zadolžiti. Zato, da smo sanirali banke, ker so tisti pred nami skopali milijardno luknjo. Jaz verjamem, da gospod Tonin dobro pozna podjetja Zvon 1, Zvon 2, T2. Vse to so podjetja, ki so v bankah pustila luknje. In če smo želeli ohraniti delovna mesta, zaposlitve ljudi, To je bilo, ja. njihove plače, pokojnine, da ni Ampak bilo poglejmo treba naprej, gospa zniževati, Bratušek, ne? smo Ja. se morali zadolžiti. Ja, se absolutno strinjam, poglejmo naprej, ampak finančna slika države, ki ob 8-odstotni gospodarski rasti v lanskem letu, s katero se hvali, skoplje za 3 milijarde proračunske luknje, je neodgovorna javnofinančna politika te Hvala lepa. neodgovorne vlade. Samo še kratka replika, gospod Počivalšek. Verjamem, da marsikoga boli 8,1% gospodarska rast, naš bruto družbeni produkt, ki je rekorden 50 milijard evrov. Ampak zadolženost se meri v procentu od Ja. bruto družbenega produkta. Gospod in je Počivalšek, nižja, kot gremo sem naprej. povedal. Iz 82 je v okviru te vlade padla Smo na se že Počivalšek, povedali, gremo ja. naprej. Slišali smo napovedi, gospodarska rast lahko tudi pade. Zdaj se pa tu dve veliki vprašanji. Eno je, kaj s plačami javnih uslužbencev, in drugo, kaj z zakonom o dohodnini. To je to, kar je ta vaša vlada pravkar dvignila. Zdaj me pa zanima, če gremo, predlagam, da gremo najprej z zakonom o dohodnini. Gospod Šarec, gospod Bratušek, gospod Golob, bo to ostalo ali bi to Pa spremenili? gospod Mesec, seveda, to Ja, vemo, seveda. ja, ampak Lepo se sliši, vsi bomo imeli višje plače, to se lepo sliši, ampak proračun bo pa utrpel veliko izgubo, tudi 800 milijonov je številka, ki ni zanemarljiva. torej ne. boste spreminjali ali ostane? In zagotovo je tak rokohitrski ukrep, ki se je sprejel tik pred volitvami, seveda lahko tretiran samo kot predvolilni bonbon. Ljudem je treba jasno in odgovorno povedati, kakšna je situacija, in je treba tudi dajati eksaktne podatke, ne pa Boste samo spreminjali imeli ta zakon boste ali višje ostane zakon o plače. Ta dohodnini? zakon nas oziroma proračuna v prvem letu ne bo udaril, kasneje bomo pač čutili posledice. In ko bo treba vračati dolgove, o katerih govori gospa Bratušek, bo seveda še kako pomembno, Boste spreminjali ali ne? Še enkrat kako vas bo vprašam. proračun Ja. napolnjen. Vsekakor se bomo s tem zakonom morali vsi soočiti, zlasti pa finančni minister naslednje vlade, ko bo ugotovil, da mu striže pri proračunu, kajti Hvala. izpad prihodka v proračun bo velik. Izvolite. Glejte, gospodarska slika, in mene nič ne moti, jaz sem pravzaprav vesela, da ima Slovenija danes tako ugodno gospodarsko sliko. Ampak ta gospodarska slika se bo oziroma se že spreminja tudi zaradi ukrepov, ki jih skupaj z Evropo sprejemamo zaradi vojne v
Ukrajini. Gospodarska rast bo nižja in nižji bojo prihodki v državni proračun. Kaj pa Kar so se naredili tiče zakon o dohodnine, Ja. približno 2,8 milijarde se tega denarja zbere ali pa se je zbralo v lanskem letu in verjetno si vsi predstavljate, kaj pomeni poseči v to z 800 milijonskim rezom. Drži, ampak kaj to pomeni zdaj za zakon o dohodnini, ki je bil ravnokar sprejet, dvigal je olajšavo, jo boste spremenili? Ali Javne finance so kompleksna stvar, ne da se samo z odgovorom da ali ne odgovoriti na boste vaše razmislili o vprašanje. tem, kako Ne. naprej? Imam odgovor, samo dovolite mi, da Ampak razvijem svojo bi misel. pričakovali Skratka, od 2 konkreten, milijarde ja. 800, vzeti 800 milijonov z enim zamahom je neodgovorno. Druga stvar, splošna olajšava se je v 15 letih dvignila za 700 evrov. Ta vlada oziroma ta zakon jo zdaj namerava vsako leto po 1000 evrov. Se In pravi, to je stvar, ki ja. bi jo v stranki SAB Spremenili. v nadaljevanju absolutno spremenili, ker bo sicer treba posegati po drugih odhodkih, mogoče porodniških, javnemu šolstvu, Dobro, gremo naprej. velikih družinah Gospod in še Golob. kakšna stvar. Kaj pa vi? Vi pravite, da v spremembe, ki prinašajo više neto plače tistim najrevnejšim, tistim, ki imajo malo, ne bi posegali. Kam pa bi posegali? V srednji razred? Komu? Poglejte, kazali ste lepe podatke. Podatki pravijo, nekdo, ki ima minimalno plačo, bo iz te dohodninske reforme dobil 15 evrov na mesec več v tej draginji, a bo zaradi tega boljše živel? Ne. Povprečna plača 22 evrov na mesec več ali 260 na leto. A veste, kaj vam povedal, ko smo prej govorili o podjetju GEN-I? Samo za zamenjavo dobavitelja električne energije privarčuješ več na leto kot z dohodninsko reformo. To vam pove vse o tem, koliko je to resna zadeva. So pa spet, tako kot pri ostalih PKP-jih, izkoristili priliko in dali zraven še premožne. Poleg teh, ki bodo dobili malo ali miloščino, so komu? Tisti, ki imajo premoženje, tisti, ki oddajajo svoje nepremičnine v najem, znižali davčne osnove. Zagotovo bomo ta zakon spremenili. Kaj odgovarja vladna stran? Gospod Hojs, gospod Tonin, ja. No, Slovenska družba je ena izmed najbolj egalitarnih. Smo v istem rangu kot skandinavske države, to je pod eno. Ne? Pod dve, da so naše plače ene izmed najbolj obdavčenih v OECD grupi. In da je bila ta razbremenitev plač ena izmed nujnih stvari, ki smo bili dolžni storiti, in to smo tudi storili. In jaz sem vesel, da bodo imeli ljudje vsi višje plače in da bo država pri plačah ljudem več pustila njim v žepu. In danes pa poslušam, da je neodgovorno, da smo ljudem pustili več. In veste kaj? Je manevrski prostor. Povedal sem prej, da leta 2009 in 2021, če primerjamo, je bilo zbranega zaradi gospodarske aktivnosti in delovnih ljudi za 1,5 milijarde evrov več Pravite, da je denarja. Tukaj je manevrski prostor, da smo si lahko privoščili, da ljudem v njihovih žepih ostane več. Zdaj vam pa opozicija pravi, veste kaj, jemali vam bomo. Tako No, da dajmo si- pridemo, gospa, vam dajmo bomo si- jemali. Boste vzeli. Glejte, ta zakon poglablja neenakosti v družbi, močno poglablja. Ker daje pravzaprav, seveda si vsak želi više plače, ampak tisti, ki so danes na minimalnem dohodku, bodo imeli na leto 13 evrov več. Tisti, ki pa imajo visoke bruto plače, bodo imeli pa, ne vem, več, 15 tisoč evrov več, pri 40 tisoč bruto. In vlada ne omenja, ko so znižali oziroma davčno stopnjo razbremenili lastnike nepremičnin in kapitala. Pri drugi, tretji nepremičnini, če jo oddaš kot lastnik, boš namesto 27,5 plačal 12-15% davka. Torej, tisti, ki imajo več, bodo imeli še več, tisti, ki imajo manj, bodo imeli še več. Mi bomo za pošteno obdavčitev, to pomeni progresivno. Ne bomo obdavčevali dela, ampak tisto premoženje, ki ga ustvarjajo ljudje. Hvala lepa, Torej, da gospod bodo Počivalšek. tisti, ki imajo preprosto več, plačevali več davka. Gospodarstvo je v odlični kondiciji, zato si lahko privoščimo zakon o dohodnini, da bodo delodajalci plačali enako, delavci pa dobili več. Slovencem in Slovenkam se mora splačati delati, ampak mi bomo ta zakon obdržali, ko bomo sestavljali novo vlado s komerkoli že in moramo rešiti še en problem. Danes smo na križišču,
ko se moramo odločiti, ali bomo nagrajevali mišice ali se bomo transferirali na možgane. Gre za to, da je nujno potrebno sprejeti tudi zakon o socialni kapici, Hvala lepa, gospod Počivalšek. Bomo nadaljevali po oglasih. možganov iz naše države. Ne gre za to, Hvala da lepa, dajemo gospod tistim, Počivalšek. ki že imajo, ampak gre za to, da možgane obdržimo v Sloveniji. Smo razumeli. Hvala lepa. Živimo v fašizmu ali nam vlada globoka država? Bomo na teh volitvah res izbirali med avtoritarnostjo in demokracijo? Kakšen način vladanja se nam obeta v novem mandatu, v nadaljevanju, zato ostanite z nami. Nadaljujemo takoj z replikami, gospod Mesec. Ja, jaz prejšnjo rundo nisem prišel do besede, tako da bi vas prosil za minutko, da razložim. Zdaj, najprej ta dohodninska reforma. Glejte, vlada je v resnici hotela narediti socialno kapico. To pomeni, da recimo plače nad 6.000 evri pač ne bi bile več oprispevčene tako kot ostale, ker bi bila veliko darilo predvsem pač menedžerjem in pač ljudmi z pač res ekstremno visokimi plačami. Ker vedo, da je to za Slovence nesprejemljivo, so se pa odločili narediti tako dohodninsko reformo, da 13, 15, 20 evrov pač vržejo še tistim z pač minimalnimi ali pa povprečnimi plačami. Ne? In o tem govorimo, o ničemer drugem. Ta dohodninska reforma je razbremenjevanje najbogatejših. In drugič, v proračun vrta tako luknjo 800 milijonov evrov, kot letno stane celotno osnovno šolstvo. Tukaj si lahko vsak razloži sam, kaj to pomeni. Ne, druga stvar, ki bi jo želel tukaj povedati, pa je, gledajte, mi moramo to malo širše pogledati. Moramo se vprašati, ko govorimo o plačah v javnem sektorju, davkih in tako naprej, kaj se v Sloveniji splača. Trenutno se recimo splača špekulativno kupiti stanovanje ali pa več njih, ga oddajati, najemnik ti odplačuje kredit in ti si vsak mesec bogatejši, ne vem, za 700, 800 ali pa če imaš več stanovanj, lahko tudi za 2-3 tisoč evrov. To se blazno splača. Po drugi strani se pa ne splača biti v skrbniku domu za starejše, si pod minimalcem, ne splača se biti vzgojitelj, ne splača se biti niti učitelj, ne, ker so plače tam toliko majhne. In jaz si želim, da bi to enkrat obrnili, da ljudje ne bi gledali, kako bodo špekulativno z nekim mešetarjenjem nekaj zaslužili in je to pač najlažji način, da prideš do denarja, ampak da bo veljalo in cenjeno tisto, kar pripomore k skupnemu družbenemu dobremu. Mislim, kdo pa je bolj pomemben za našo prihodnost kot tisti, ki vzgajajo naše otroke, recimo. Gospod Hojs. Ja, hvala tudi za besedo, tudi jaz nimam replike, ker tudi prej nisem prišel na vrsto. Torej, v prejšnjem krogu ste pravzaprav voditelji lahko videli, kako težko je bilo iz kolegov izvleči odgovor, ali bodo spremenili zakon ali ne. Torej, težko je povedati, da ga bodo. Torej, vse skozi so take reformi nasprotovali, vse skozi so bili tisti, ki so na nek način nasprotovali temu, da bi ljudje imeli višjo plačo in na koncu so se zbali celo tega, kar so sami predlagali. Torej, mi, SDS, v naši stranki smo sprejeli izziv stranke Levica in potrdili to, naj ljudje odločijo, ali želijo imeti višje plače ali ne. Odločili so se, da ne, torej umaknili so predlog za referendum, na katerem bi ljudje odločili o tem. Sicer pa bomo mi ta zakon nadgradili, torej lahko jasno povem, da bomo vpeljali 13. plačo, ki bo obvezna in ne bo obdavčena. Vpeljali bomo 2 dodatni pokojnini, eno za božič in eno za poletne počitnice, tako kot je to v Avstriji. Skratka, nadaljevali bomo s tem, da bodo ljudje imeli več in se ne obremenjevali s tem, kako bodo ljudje oziroma kako bodo naši zanamci vrnili dolgove. Zadolžujemo se zgolj toliko, koliko vemo, da bodo zanamci lahko dolgov vrnili. Gospod Mesec, kratka replika, potem pa gospod Golob. Ja, gledajte, to, kar je gospod Hojs povedal, potrjuje, kar sem rekel prej. Gre za razbremenjevanje najbogatejših. Če se, ne vem, šef podjetja vozi 100.000 evrov vredno Teslo pisano na podjetje, je do zdaj moral plačevati 7.500 evrov letne bonitete, od zdaj naprej mu tega ne bo več treba. Če je oddajal stanovanje, je plačeval 25% davka, zdaj ga plačuje 15%. Pa bi to dali na referendum? Na referendum. Ne, referendum so pa pač zapeljali tako, da bi rekli, lejte, sej tudi ti boš dobil 15 evrov, pa ti boš dobil 20 in gre za majhne podkupnine, ampak če smem zaključiti, ne, problem te dohodnine je prvič luknja, drugič pa vsak od nas bo v prejšnjem letu in v letošnjem izgubil 10% svojega dohodka z inflacijo. Ne, in nekdo, ki ima 1000 evrov plače, izgublja 100 evrov na mesec po kupni moči. Ta dohodninska reforma pa daje kaj? Mogoče petino tega? Naprej, gospod Golob. Jaz mislim, da prvič, ljudje niso neumni. Ljudje bodo videli, da oni dobijo 13 ali 20 evrov in taki kot sem jaz. Ampak, a bi dali to na referendum? Iz tega.
1000 evrov. Veliko, ja. In gledajte me, jaz se temu odpovedujem, ker ne rabim dodatnih 1000 evrov, zato da bom še naprej živel v Sloveniji. Medtem ko ostali ljudje pa rabijo več kot 13 evrov na mesec. Zato je ta dohodninska reforma napačna, ker jo je treba obrniti na glavo, dati tistim, ki nimajo, in to so tisti, ki so do minimalca ali do povprečja, in mladi, da si bojo lahko ustvarili dom. In vzeti, mi je zelo žal, takim, ki imamo. Tudi policijski minister bo imel in točno ve, za koga si je zrihtal in kakšna plača njega čaka po koncu mandata. Tudi on je med tistimi, ki bo najbolj razbremenjen. Bizarno poslušati človeka, ki je v zadnjih letih zaslužil po 250 Kakšna tisoč ta evrov plača bruto. vas čaka, gospod Hojs? Približno polovica taka, kot jo ima trenutno gospod Golob. Številko. Torej, približno 4000 evrov bruto. Neto vas čaka. Bruto. Lahko jaz še Bomo preverili, gospod Tonin je bil prej na vrsti. Sicer pa, če dovolite, samo še Prosim, če ja, še dovolite. gospod Hojs zakonča. Če dovolite, veste, se že pravzaprav več mesecev nategujemo okrog plač gospoda elektrooligarha in podobno. Predlagam, da novinarji zahtevate, da vsi predsedniki strank razkrijejo svoje dohodninske napovedi za leto 2019, 2020 in 2021 in zadeva bo v trenutku jasna. Gospod Tonin. Ja, tukaj zdaj lahko spremljamo eno tako tekmo v socialni demagogiji, v tekmi, kakšna bo minimalna plača. Jaz pa mislim, da moramo mi krepiti srednji sloj v Sloveniji in da je to tisto, na kar moramo staviti. In tukaj so bile te razbremenitve tudi mišljene v tej smeri. Kot zanimivost naj povem, da sem danes slišal, da predstavništvo Toyote, ki pokriva celoten Balkan, resno razmišlja, da bi ga preselili v Beograd. In jaz mislim, da na takšen način zgubljamo dragocene ljudi in da moramo storiti vse, da ustvarjalni in produktivni ostajajo v Sloveniji Ostanejo in pomagajo tukaj pri v nas. gospodarsko okolje. Res gremo en stavek, gospod Mesec, Fajon pa naprej. Ampak res samo en stavek. Stavek replike, gledajte, gospod Tonin, menedžeri niso srednji sloj. Gospa Fajon. Gospa Fajon. Veste, kaj je dobro, ne? Da gospod Hojs in vladajoča SDS ne bo imela časa nadgraditi zakona o dohodnini, ker po 24. aprilu bo nova vlada in mi se bomo zauzemali za pošteno obdavčitev in ne poglabljanje neenakosti. Še gospod Počivalšek. Gospodarstvo je edini motor, ki omogoča socialno državo in delovanje javnega sektorja. Mi smo pri nižjih plačah konkurenčni sosedi, pri višjih pa ne. Zato se nam ta delovna mesta selijo iz Ljubljane v Zagreb in Beograd. Ne zato, ker je tam lepše, ampak zato, ker je cenejše imeti ta kader. V času digitalizacije povzročamo to, da bo možgansko delo v Beogradu, fizično pa v Sloveniji. Zato je tukaj nujno potrebna davčna reforma. A temu rečemo socialna kapica ali manj progresivna obdavčitev visoko plačanih delovnih mest, je čisto vseeno. Prva naloga nove vlade, gospa Bratušek, zelo na kratko. Ja. gospodu Hojsu, ki je spet natrosil nekaj stvari. Leta 2018 ste obljubljali vinjeto za 50 evrov, bencin za 50 centov in božičnico za upokojence v višini 500 evrov. Vinjeta je 120, bencin je 1,7 evra, božičnice pa nažalost upokojenci niso dobili. In če bo ta vlada... Hvala. Sem vodil uvedbo projekta Vinjet, takrat zaposlen na Darsu. Vlada je obljubila, da bo vinjeta stala 50 evrov, prva vinjeta je dejansko stala 55 evrov. Gospod Šarec, prva 2018. Gospod Šarec, Gospod Hojs, 2008 je bilo to. Prva naloga nove vlade bo normalizacija stanja v državi in vrnitev demokracije. Konkretno, kaj vse je potrebno takoj spremeniti? Ja, najprej, da vsi, ki so v vladi, da spoštujejo zakone. To je prvi ukrep. Sej naša vlada je pokazala, da je imela standarde, da so ljudje tudi odstopili. Skratka, mi se moramo vrniti nazaj v čase pred to vlado, ko ljudje niso dosti vedeli za politiko, protestov ni bilo, živelo se je mirno, ni bilo vsak dan nekoga, ki je ljudi živciral. In to je prva zadeva. Druga zadeva, revizija vseh kadrovskih potez. Potem tretja zadeva, to pomeni, bo spet naši vaši, če boste vi zamenjevali. Glejte, naši vaši ni naši vaši, ampak kdo je kompetenten in kdo ni. Franci Matos je dokazal svojim dopisom, ki ga je poslal glede tožbe Janeza Janše, ko je mene tožil, potem pa tožbo umaknil. Ta dopis je jasen dokaz, da gospod Matos
nima ne lektorja, ne nič, ali pa je polopismen. On vodi DUTB. Skratka, on je živ primer, ali pa Rok Snežič. Taki kadri nimajo kaj izhajati, kdo je pa kompetenten, naj pa ostane. Potem je treba pa narediti še revizijo vseh koruptivnih poslov, ki so se dogajali. Vemo, kaj se dogaja z zaščitno opremo, ko se je gospod Tonin fotografiral z gospodom Pečečnikom, potem pa iz vsega skupaj ni bilo veliko, oziroma sta bila oba slabe volje na koncu. In to je normalizacija, skratka, vrnitev demokracije in spoštovanja zakonov, da so zakoni za vse enaki. Gospod Golob, to ni desna politika, to je fašizem, pravite. Hkrati pa napovedujete zamenjave tudi v kulturi, policiji, medijih, skratka, kadrovska čistka povsod. Je to potem demokracija, nova politika? Kaj je narobe in kaj bi vi spremenili in kako? Se ne želim z vami prerekati, ampak tega nisem nikoli rekel. Tisto pa, kar vedno poudarim, je, da smo že danes v stiku s civilnim gibanjem, s civilno družbo. Civilna družba, Glas ljudstva, pripravlja sistemsko zakonodajo. Ne mi, ne stranka, ne naše gibanje Svoboda. Civilna družba pripravlja sistemsko zakonodajo, ki bo odpravila škodljive ukrepe te vlade. Mi jo bomo podprli. Ne bomo pisali sami zakonodaje. Mi verjamemo v ljudi. Mi verjamemo, da obstaja tiha večina Slovencev, ki si želi, veste kaj? Normalizacija, kot pravi. Jaz bom pa rekel tega, da bi se nam večkrat, tudi ko se pogovarjamo o politiki, narisal nasmeh na obraz, pa se nam žal ne. Gospod Tonin. Ja, se strinjam s tem, ker je gospod Golob povedal, ampak treba je začeti pri dejanjih. In treba se zavedati, da kljub temu, da smo različni, da se morda ne maramo, da bomo pa morali drug z drugim še kar nekaj časa živeti. Zaradi tega se mi zdi vse te napovedi, kako se bo šlo v kadrovske čistke, kako se bo ponovno dvigovalo davke, to je ena taka zlovešča napoved, ki bo Slovenijo spet potisnila v nek krog, kjer se bo ukvarjala sama in sabo, namesto da bi resnično napredovala in tekmovala z drugimi državami v tem, kako bo dobra, ne pa se ukvarjala samo in sabo. Tako da jaz si močno želim, da se bomo temu scenariju izognili in da bomo predvsem temeljili na sodelovanju, na povezovanju, ne pa na izključevanju oziroma na, kot oni pravijo, novodobnem fašizmu, ker te že vnaprej obsodijo, da s tabo ne bodo sodelovali, brez da si jim karkoli hudega storili. Gospod Mesec, zelo replika, novodobni fašizem. Zelo na kratko. Mislim, zelo zanimivo je poslušati to širokoustenje o povezovanju strani predsednika stranke, ki je našo stranko še prejšnji teden poskušal prepovedati oziroma zagovarjal pač njeno prepoved in stranko Tanje Fajon. Tako da jaz ne razumem zdaj tega. Malo bi pa prepovedali, malo bi pa sodelovali. Gospod Fajon, kaj pa smrt janšizmu? Je to legitimna politična parola? Janšizem je ideologija, ne? Janšizem je zelo nevarna ideologija. Slovenija je zabeležila enega najglobjih zatonov demokracije v 7 državah. To je sporočila ugledna univerza, politična institucija v Göteborgu. Tudi v zadnjih 3 letih smo močno zdrsnili po lestvici avtokracije, smo med državami Afganistan, Slonokoščena obala, Tunizija, Mjanmar in Slovenija. In kar si jaz želim, spoštovanje. Spoštovanje. Ta vlada je odvzela dostojanstvo ljudem in to je tista normalnost. Mi delamo drugače in socialni demokrati smo braniki socialne pravičnosti in demokracije in ljudje želijo nazaj normalnost. Mi bomo delali v tej smeri. Gospod Hojs, ta vlada je vzela dostojanstvo ljudem. Kaj odgovarjate? Poglejte, vse te številke seveda so številke, ki jih pripravljajo nevladne organizacije, ki, tako kot je prej povedal gospod na levi, pišejo zakone za novo vlado. Torej, popolnoma nerelevantno. Sicer pa tako, poglejte, mi smo v stranki SDS vedno, saj naš predsednik je bil vedno naklonjen sodelovanju. Že v času mandata 2004, 2008, 2012 je praktično vedno povabil stranke k sodelovanju. Jaz osebno sicer ne bi vabil stranke Levica v koalicijo, verjamem pa, da bo naš predsednik tudi njo povabil na nek način, da sodeluje. Sicer pa, če dovolite še besedo, zelo velikokrat ste mi vzeli besedo, zdaj oziroma me skračali. Mislim, da je sodelovanje na političnem področju ena od prioritet, ki bi jo morali se zavedati vsi politiki. In v tem studiu danes stojiva dva, ki imava to izkušnjo. Torej, s kolegom Toninom se nismo najlepše rešili iz časa Nove Slovenije, sedaj pa odlično sodelujemo in seveda
moram reči, da se je potrebno z tega mesta zahvaliti tako gospodu Počivalšku, gospodu Toninu in pa seveda tudi gospe Aleksandri Pivec, ki so v tistih ključnih prelomnih trenutkih zbrali pogum za to, da se sodeluje. In to sodelovanje je prineslo vse to, kar je bilo v teh letih dobrega narejeno za Hvala lepa, gospod Tojo. Samo replika gospodu Hojsu, ki pravi, take analize pišejo nevladne institucije. Ste zato ukinili ali pa ukinili in ustavili financiranje nevladnim institucijam v Sloveniji, kulturnikom, samozaposlenim, kritikom vaše vlade? To je tisto, kar pravi, da ste vzeli dostojanstvo enemu velikemu delu Slovenk in Slovencev, ki razmišljajo morda drugače kot vi. Nihče nikomur ni ničesar ukinili pa smo privilegije, kjer so se desetine, stotine milijonov prilivale na Metelkovo 6 brez kakršnega koli rezultata. Na tej strani to pa smo ukinili. Radi kaznujete, ja. Nadomestili ste jih s kaznimi za tiste, ki demonstrirajo za svobodo. Gospod Anarhija ni demokracija. Počivalšek še. Anarhija ni demokracija. Sej upam, da bo to na dejstvih, da se vidi, kako lažete. Vse to že vemo. Gospod Počivalšek. Moja edina ideologija je gospodarstvo za ljudi in pa za naravo. Želim si Slovenije, ki bo dihala z obemi pljuči, levim in desnim pljučnim krilom, kjer bo cenjeno delo, kjer bomo naredili vse, da ne bo nihče zapostavljen in da bomo skrbeli za razvoj vseh regij. Garancija za to je gibanje Povežimo Slovenijo. Mi o povezovanju in sodelovanju ne govorimo, ampak ga tudi izvajamo. Gospod Bratušek, boste dobili takoj besedo po oglasih, ker moramo iti naprej. Kdo bo koga poklical na povolilni ponedeljek? Kako se v strankah predstavljajo oblikovanje vlade po volitvah? Bo Slovenija ostala globoko razklana ali so možna presenečenja? Kdo ima največ možnosti, da vodi novo vlado? V sklepnem delu soočenja, takoj po premoru. Gospod Bratušek se je repliki v dobro vseh odpovedala, zato nadaljujemo kar z gospodom Počivalškom. Sklepno vprašanje so zdaj na vrsti. Prej ste govorili o tem, kako ste pripravljeni na povezovanje o desni, levi strani pljuč. Pa me zanima, ali je to zdaj sporočilo, signal vsem strankam tukaj, da ste pripravljeni oziroma si želite tako v desno-sredinsko kot v levo-sredinsko vlado? Vedno govorim, da se bomo pogovarjali z vsemi, dogovorili pa s tistimi, ki so pripravljeni iti naprej. To je temeljno načelo vseh 5 strank, ki smo združene v gibanje Povežimo Slovenijo. Nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Dan po volitvah je tisti, na katerem se odločamo, v katero smer bomo šli. In mislim, da sem jaz kot predsednik stranke dokazal, da znam sodelovati z različno mislečimi. Se pravi, ste še vedno tako je tudi odprti v gibanju Povežimo Slovenijo pri vseh 4 kolegih, ki sestavljamo to gibanje. Slovenska ljudska stranka, Nova ljudska stranka, Zeleni Slovenije in pa Novi socialdemokrati. Skupaj z nami iz stranke Konkretno. Vse ste našteli. Gospod Bratušek, levo-sredinski četvorček KUL je že sklenil sporazum za po volitvah. Kaj bo tokrat drugače, da bo nova vlada, če boste vi sestavljali, bolj trdna in bolj učinkovita od tiste, ki je vodil Marjan Šarec? V stranki SAB smo pogumni in zanesljivi ljudje, ki svojih volivcev nismo in jih tudi nikoli ne bomo izdali. Ker vemo, da je to neodgovorno vlado treba zamenjati, smo že pred časom z ostalimi 3 strankami podpisali sporazum, povedali in pokazali, kakšne so naše vrednote, in s takšnimi ljudmi in strankami smo pripravljeni sodelovati tudi v prihodnje. Prepričani pa smo, da bo Slovenija po 24. aprilu dobila trdno levo-sredinsko vlado, ki jo bomo sestavljale stranke KUL-a skupaj z gospodom Golobom. Ampak recimo, gospod Šarec, javnomnenjska podpora vam sodeč po anketah pada. Levo-sredinski volivci se očitno že taktično odločajo za podporo Golobu, ki mu na levi sredini kaže najbolje, da bi sestavljal vlado. Je torej gibanje Svoboda Roberta Goloba vaš
zaveznik ali vaš tekmec, konkurenca? Vlade se ne sestavlja na podlagi anket, ampak na podlagi volilnih rezultatov. To je prva zadeva. Druga zadeva je, da nobeden, tudi zmagovalec, ne more vlade voditi sam, ker imamo tak volilni sistem, tako da bo vsak, kdor bo zmagovalec, bo potreboval tudi partnerje. Če ste pa prej vprašali gospod Bratušek, kaj bo razlika, razlika bo ta, da bo naslednja vlada zagotovo večinska vlada, nič več manjšinska, ker se je pokazalo, da v Sloveniji to ne gre in bomo vsi za isto mizo, vsi bomo prevzemali svoj del odgovornosti in zato bo naslednja vlada bistveno drugačna, kot je bila naša vlada, ki je bila prva manjšinska v Sloveniji in tudi prva po dolgem času, ki je pustila presežek v proračunu, tako da bi se o učinkovitosti lahko pogovarjali. Ampak zdaj gremo naprej, gledamo naslednja 4 leta. Ja, sej, ampak je pomembno tudi, kako si ravnal prej. In 2018 smo mi govorili enako, kot govorimo danes in enako bomo govorili po volitvah. Za nas povolilni ponedeljek ni, da požreš vse obljube in potem razmišljaš drugače. In kot sem rekel, na podlagi rezultatov se oblikuje tudi vlada. Gospod Tonin, Golobovo Gibanje Svoboda in stranke KUL so že rekli, da nekako ne želijo sodelovati z vami, z nikomer, ki je pač sodeloval v zdajšnji vladi. Ali kljub temu še vedno upate na odprta vrata tudi na tej levo-sredinski strani? V politiki ni prostora za zamere. Na moj račun so že številni izrekli marsikatero, ampak te stvari je treba vedno vršiti čez rame in gledati naprej. Ker tukaj smo zato, da sodelujemo, da delamo dobro za domovino in Slovenijo. In bolj, ko se nekoga izključuje, bolj, ko se nekoga poriva na rob, bolj se tudi oži prostor za neko normalno sodelovanje. Tako da zagotovo bo prihodnja vlada morala biti usmerjena v prihodnost, trdna, z jasno vizijo, predvsem pa ne taka, ki se bo ukvarjala sama s sabo, z novim revizionizmom ali pa z novim maščevanjem. Predvsem so tukaj ljudje, za katere moramo poskrbeti in Nova Slovenija je v takih vladah vedno prisotna. Gospod Mesec, pravite, da ste pripravljeni za vstop v vlado, ste pripravljeni tudi na vse kompromise, ki jih prinaša delovanje vladi in pri čem ne boste popustili nikakor? Ja, gledajte, mi imamo dva glavna cilja na teh volitvah. Prvi cilj je zamenjati vlado, ki jo imamo, ker take se Slovenija ne zasluži, drugo pa levico v vladi. In v vladi mi želimo, pač naša intenca je pač biti stranka, ki bo v bistvu garant za to, da ne dobimo še ene vlade Mira Cerarja, ampak bomo dobili vlado, ki bo to, kar se bo dogovorila, tudi naredila. In mi na prva mesta postavljamo stanovanja, stanovanjsko politiko, podnebje, še naprej se bomo prizadevali za slabo plačane, za prekarce, za upokojence in nasploh poskušali družbo obrniti z različnimi ukrepi v to, da se bo splačalo delo in znanje, ne pa goljufije, mešetarjenje, laganje in podobne stvari, ki postajajo nažalost vrlina zdaj. Pa ste pripravljeni tudi na kompromise? Ja, seveda. Gospod Fajon, povoljni sporazum pravi, da v primeru zmage koalicije KUL mandatar postane predsednik stranke, ki je v tej koaliciji dobila največ glasov. Kaj pa v primeru, da je med posameznimi strankami, recimo zmagovalka stranka gospoda Goloba, ampak bom rekel, celoten seštevek KUL-a je pa večji. Kdo bo potem mandatar? Bo mandatar predsednik stranke v KUL-u, ki je dobila največ glasov, ali gospod Golob? Meni je formula precej enostavna. Tisti bo ponudil mandatarja, ki bo zbral zadostno število znotraj parlamenta glasov in sedežev. Tako da tisti znotraj, ali je to demokratične opozicije, skupaj jaz vidim tu 4 sjajne naravne zaveznike. Ja, ampak še vedno niste odgovorili na to vprašanje. Tisti, ki bo zbral zadostno število glasov, ali bo to 5 strank, ali bodo 4, odvisno, kdo bo prinesel zadostno število glasov. To je meni povsem samoumevno. Mi nismo zapisali, da smo mi sami 4, tisti, ki bo prinesel zadostno število glasov. Kar pa želim povedati je pa, da jaz absolutno zagovarjam politiko dialoga, vključevanja, sodelovanja, ampak mi je zelo jasno, da so strankami, ki so zadnje 2 leti vladne koalicije kršile zakone, kršile ustavo, posegale v sodstvo, v vojsko, v medije, si podrejale, ne vidim možnosti sodelovanja in Socialni demokrati bomo tu zelo, zelo jasni. Gospod Golob, tudi vi pravite, da ne vidite
možnosti sodelovanja s temi strankami, ki so sedaj krojile vlado. Po drugi strani si želite vlade z najmanj s podporo, optimalno vsaj 60 poslancev. Kaj, če jih samo z vami in s KUL-om ne bo dovolj, ste vendarle pripravljeni na sodelovanje še s kom tu? Ne, bo zelo jasen. Obstaja črta, preko katere ne bomo šli. Dva razloga. Prvi razlog, 60% ljudi v Sloveniji, volivk in volivcev, hoče drugačno družbo. Odprto, svobodno, spoštovalno, solidarno. Če bomo dobili od njih mandat, 60% jih je, potem bo ta mandat jasen. Moramo pripeljati do take družbe. Tukaj vidim 4 potencialne partnerje, da bomo skupaj pripeljali do take družbe. 4. Ampak, še ena zelo pomembna stvar, ki bi rad poudaril, ker se imenujemo Gibanje Svoboda. Mi bomo šli v koalicijo po vladi, ne samo s KUL-om. Šli bomo v koalicijo z civilno družbo, z glasom ljudstva. Hočemo narediti spremembo, hočemo vrniti to državo ljudem in ne samo strankam. In ker vem, da to marsikdo ne razume, bom namenoma uporabil primer zakona o RTV-ju. Prva stvar, ki jo bomo naredili po volitvah, še preden bo vlada, bomo skupaj s civilno družbo in KUL-om, verjamem, vložili nov zakon o RTV-ju, kjer bomo ne zamenjali njihove z našimi, ampak zamenjali tiste, ki tja ne sodijo, z notranjimi, z novinarji in zaposlenimi. Oni ne prevzamejo upravljanje z RTV. In to je koalicija s civilno družbo, za katero se bomo zavzeli. Gospod Hojs, še vas bi vprašal, če boste dobili relativno večino, koga boste poklicali na povolilni ponedeljek? Slišimo, da stranke leve sredine nekako nočejo sodelovati z vami. Še vedno upate, da se lahko zgodi to, kar se je po razpadu Šarčeve vlade, ko sta se SMC in Desus priključila vaši vladi? Ne, mi v tem trenutku ničesar ne upamo, nismo stranka upanja, ampak smo stranka dejanj. Torej, fokusirani smo v volilno kampanjo, tako kot ste lepo povedal, nekako računamo, da bomo relativni zmagovalci, bo pa tako kot po zadnjih oziroma vseh volitvah, ko je naš predsednik bil relativni zmagovalec. Sem že povedal prej, torej mi bomo, oziroma gospod predsednik bo gotovo povabil na pogovore vse stranke, sam osebno, kot sem rekel, stranke Levica v te pogovore ne bi vabil, so tako različni, tako diametralno drugačni, da v kakršnokoli koalicijo ne spadajo. Bomo pa seveda počakali, ali se bo pravzaprav sploh uresničilo tisto, kar spoštovani kolegi v KUL-u govorijo. Torej, počakali bomo, ali bodo sploh vse 4 stranke KUL-a prestopile parlamentarni prag. Hvala lepa vsem. Kdo je bil najbolj prepričljiv in kako bodo seveda 24. aprila odločili volivke in volivci. To je bilo prvo veliko soočenje na naši televiziji, pripravljamo pa še 4 naslednjega že prihodnji ponedeljek. Hvala, ker ste bili z nami in nasvidenje. In lep večer še naprej.